Njihov mrs samo zašničile še bolj. Lepen, mlati tega.
Right, Doc? Na vašem tem bloku, moja najpačke lisijo, švično so zmiske, tako čudno mi je. Eno coklo za tono, da bo imela mušte za štupno. Zašimano je pa še ta torba, da bo pesa na te dal, ko se bo motorjem na jako. Aha, že kol ne te moj, ja? Ne da bo mol jest. Pa pet tudi meni. Lenčki, še to adeco, da si bo vrto solze prisava, da je jej noti zapošla. Mojci, pa to skorin, da bo imela za mušte. En bojev štorš za mimiko, da bo druge vrti manj mislova na vas. Pri kogovniku imajo volne, pri glinku us, vse skup pa ni tak dolgo kot nadvar je v nos. Ne, vagare, pa us, nadvar nima dolg, samo nos. Pri vožniku imajo gare, pa je hrvato pa us, anza pa raja, ves zoto mu us. En tak dolgo bom raju, en tak dolgo bom pel, da si jo bo vaj tako te oči hrv. Si suha, ko pa treska, do zelena koma, a gleda se cova, da je vsakega strah. Godci, zašpilimo eno. Thank you.
Spoštovani obiskovalci, obiskovalke, gostje, dragi gospod, pozdravljeni, magister, gospod Tomaž Rožen. Letošnji kuharjevi dnevi potekajo v znamenju 120. obletnice rojstva našega mogočnega rojaka, Prežihovega Voranca. Ob tej priložnosti sta Prežihova ustanova in občina Ravne izdali publikacijo z naslovom In teče življenje pod goro, ki jo bomo nocoj predstavili. K uvodni besedi vabim gospoda magistra Tomaža Rožena. Hvala lepa. Lep pozdrav v imenu občine Ravne na Koroškem in pa Prežihove ustanove. Danes, kot rečeno, prinašamo pred vas, bralce, novo publikacijo, ki smo jo izdali ob obeležitvi 120. obletnice rojstva Prežihovega Voranca. Mislili smo jo že predstaviti avgusta na Prežihovini, na srečanju pri Prežihovi bajti, to da delo za knjigo se je zavleklo in danes jo končno predstavljamo bralcem. Sredstva za njo je Prežihova ustanova in občina zbirala 2 leti, nekako smo vedeli sva, da se bliža 120. obletnica in smo po domače povedano šparali, da smo lahko izdali to knjigo, ki je sestavljena iz 3 vsebinskih sklopov, ki bodo sva natančno predstavljeni kasneje. Za občino Ravne to predvsem pomeni eno novo, če lahko rečem, krasno publikacijo, ki bo predstavljala v reprezentančnem smislu občino Ravne. Posebej velik poudarek so da tudi podan Kotljam, Prežihovemu Vorancu. Nazadnje je na Ravnah izšla takšna publikacija, to vrstna publikacija leta 1998, torej pred natančno 15 leti, monografija Ravne na Koroškem in ta današnja publikacija bo tisto v celoti nadomestila in bomo lahko so vsem gostom, ki bodo hodili ali v Kotlje ali v Ravne, z veseljem in ponosom dali to publikacijo. Za Prežihovo ustanovo pa so to pomeni ena izmed obeležitve 120. obletnice rojstva Prežihovega Voranca. Ob 110. obletnici so bili tudi večji dogodki, sedanji upravni odbor pa se je odločil za to publikacijo. Nekako sledimo tej smeri publikacije oziroma založništva Prežihovih del. Ustanova je pred kratkim izdala roman Jamnico, potem zbirko novel Dekle z mandolino, za prihodnje leto pa načrtujemo izdajo romana Dober dob, kajti je tudi 100. obletnica začetka Prve svetovne vojne. Tako da rdeča nit Prežihove ustanove zdajšnje sestave upravnega odbora je bolj usmerjena v to založniško dejavnost in pa seveda ohranjanje izročila Prežihovega Voranca kot pisatelja. Tako da se vam zahvaljujem za današnji obisk, upam, da boste s publikacijo zadovoljni, da boste tudi vi izročili kakšnim gostom. Kritika je dobrodošla na publikacijo, da če bo prišlo do ponatisa, da bomo seveda te kritike upoštevali in naredili publikacijo vsi skupaj še boljšo. Hvala. En lep dober večer voščim tudi v svojem imenu in v imenu uredniškega odbora te publikacije. Ob meni so tu še Bojana Verdinek, Alojz Pristavnik, Mirko Osojnik in Vojo Močnik ter oblikovalec Andrej Knez. To današnjo predstavitev smo si nekako zamislili kot ene utrinke, ki smo jih vsi skupaj, a vsak zase doživeli v tem času. Namreč pred enim letom je župan imenoval uredniški odbor in na člane naslovil tudi, bom rekla, en tak dopis z naslovom Priprava publikacije o človeških virih občine Ravne na Koroškem. V tem je nekako najavil oziroma povedal željo, namen, cilj, ki naj bi ga ta publikacija dosegla. In sicer je v prvi vrsti to 120. obletnica rojstva Lovra Kuharja Prežihovega Voranca, potem tudi zahvala drugim pomembnim osebnostim,
ki so v našem okolju pustili svoj pečat na zelo različnih oziroma v vseh področjih in seveda tudi tako prispevali k tej današnji podobi mesta Ravne, ki naj bi pa nekako zajemala zadnji del publikacije. Tako da je bila torej naloga uredniškega odbora, da nekako določimo torej to vsebino. Sledili smo, bom rekla, tem željam in nekako je nastala neka tridelnost te publikacije. Torej v prvi vrsti, v prvem delu Prežihov Voranc, v drugem delu ti živi viri osebnosti in v zadnjem delu, tretjem delu občina Ravne na Koroškem. Prvi sestanek smo imeli 15. novembra, takrat smo si, da tako rečem, razdelili področja in seveda tudi že kar sprejemali predloge. Ta področja smo si razdelili pač nekako tudi po, bom rekla, naših interesih, tako sva z Bojano prevzeli bolj prvi del Prežihov Voranc, medtem ko sta Alojz Pristovnik in Mirko Osojnik prevzela ta drugi del osebnosti in Vojo Močnik, ta tretji del občino Ravne na Koroškem. Seveda to pa ne pomeni, da nismo potem se vse skozi usklajevali, vse predloge seveda predebatirali, in tudi pri zbiranju podatkov in gradiva smo nekako nagovorili širši krog ljudi. Viri so bili tudi zelo različni, večinoma oziroma velik del koroški biografski leksikon, potem koroški Fužinar, nagrade in priznanja občine Ravne na Koroškem in seveda tudi osebni viri. Tako je to urejanje, usklajevanje potekalo iz meseca v mesec, no in 11. junija smo nekako soglasno sprejeli tudi Vojev predlog, naslov publikacije In teče življenje pod goro. Zdelo se nam je to, bom rekla, najprimernejše oziroma nekako mislimo vsaj, no, da ta naslov ponazarja s temi tremi pikami na začetku, seveda govorimo o tem, da smo posegli v sredino življenja tega našega kraja, mesta in seveda tri pike na koncu prav gotovo pomenijo, da se zgodba mora in se bo tudi nadaljevala. Gora pa je tista, ki nas vse skozi, bom rekla, spremlja. Potem je seveda delo steklo še v tej smeri, da smo se odločili za oblikovalca Andreja Kneza in za tiskarno Gorenjski tisk. V nakladi, tako kot ste najbrž že slišali, 1000 izvodov in pred vami je torej 238 strani obsežna publikacija. Bogata je tudi po fotografskem gradivu. Večinoma so fotografije delo Toma Jeseničnika, potem smo črpali iz arhiva občine Ravne na Koroškem, kjer je največ fotografij sta prispevala Stanko Mravljak in Aleksander Ocepek. Potem je nekaj tudi iz arhiva Koroške osrednje knjižnice ter seveda osebnih arhivov. Tako kot sem že prej rekla, so sodelovali številni posamezniki, tako z nasveti kot tudi pridobivanjem tekstov in fotografij in vsem tem se iskreno zahvaljujem. Omenila pa bi rada tudi to, da smo v uredniškem odboru predlagali še nekaj oseb, ki bi bile zajete v tem drugem delu osebnosti občine Ravne,
Torej, osebnosti, ki bi si zaslužile omembo v tej publikaciji, pa se osebe s tem niso strinjale. Na koncu smo nekako prišli do zaključka, da je mogoče ta publikacija oziroma mi upamo nek dober začetek. Saj mnogi imajo kaj pokazati in povedati in občina skozi čas pomembno spreminja podobo. In tovrstnih publikacij je prav gotovo premalo. Se pa hkrati zavedamo tudi mnogih pasti in tudi ta začetek zna biti za koga polemičen, a tako pač je v življenju. Boste pa drugi popravili. In če vam bo ta publikacija dovolj dober izziv, smo, mislim, največ tudi dosegli. Pa mi dovolite zdaj, da kar se sprehodim po tem prvem delu oziroma tistem delu, ki, pač, pri katerem sem sama imela največ besede. In sicer smo se odločili, da vam predstavimo 17 strani obsegajoč Prežihov rokopisni fragment na steleraji. Zakaj tako? Več razlogov je za to. Predvsem smo Prežiha želeli prikazati morda malo drugače. Saj o njem, njegovem delu, obstaja. Vsi vemo zelo veliko referatov, strokovnih člankov. In ta rokopisni fragment pa je že kar etnografski upis tega jesenskega skupnega dela steleraje namreč. Priprave stelje za živino, ki naj bi bila končana do 6. novembra, do Lenarta. In je v tem prejšnjem stoletju steleraja, dokler je bila v naših krajih še živa, tudi primirno uvajala, zdi se nam, v Prežihov čas in prostor. In seveda je ta kolektivni običaj vključen tako v Jamnici, kot tudi v Požganici. Ta tekst je tako lahko tudi vi preberete, ker smo uvodoma dodali tudi Sušnikov rokopisni zaznamek, nekako predvidoma nastajal pred 100 leti. Je pa seveda ne nazadnje pred nami tudi zelo lep in čitljiv Prežihov rokopis. Pa mogoče je seveda to tudi vzpodbuda za naša društva, da mogoče ta zelo bogat in lep običaj tudi oživijo. Uvodoma ste videli nastop folklorne skupine Prežihov Voranc, ki je predstavila ta ples Abšajdrnik ali Abšajdasnik, imenovan, ki je bil pomemben del steleraje. To je namreč pomenilo, če sta bili dve steleraji v enem kraju, bom rekla, so seveda potem stelerajevci podtaknili drugi skupini to vrečo z eno tako čudno vsebino, kot ste lahko tu videli, in seveda največja sramota je bila, če so tistega, ki je prinesel, tudi ujeli. Torej, navadno so prinašali vreče tisti, ki so bili najhitrejši. Seveda, če ga pa niso ujeli, je bila pa naloga te skupine, da to vrnejo. To sramoto, bom rekla, kar pa je bilo še veliko težje. Pa še mogoče eden, meni se zdi zelo pomemben razlog tudi za objavo rokopisa, namreč vedno pogosteje ugotavljam, da je usoda Prežihovih rokopisov mnogih še danes negotova. Tako da tu so zdaj tisti osnovni razlogi, pa da ne bom predolga, seveda vabim, da si to preberete, pa bi besedo predala kar Bojani, ki je uredila ta drugi del prvega dela. Hvala. Ta drugi del prinaša, jaz jih imenujem, anekdotični spomini. Nekaj je anekdot, nekaj je spominov, nekaj pa je nekaj vmes.
Mogoče tudi zaradi tega, ker sem pričakovala, da bo ustnih virov za to gradivo več, pa ker jih ni bilo, sem posegla tudi po pisnih virih. In ustni viri prinašajo več anekdot, pisni viri pa več spominov na našega umetnika, na pisatelja Lovra Kuharja Prežihovega Voranca. Tako da tudi to gradivo, ki je zdaj pred nami v knjigi, se nekako deli glede na jezik, v katerem so uporabljene, dvoj. In sicer eni so v knjižnem jeziku, ti so iz pisnega gradiva, predvsem iz zadnjega zbornika, ki je izšel samo v elektronski obliki, Prežihov Voranc v ogledalu koroškega Fužinarja, v uredništvu Mirka Osojnika. Tako so, je bil pregledan pravzaprav cel zbornik in sem izuzela iz tega te anekdotične spomine. In ker gre za zapise različnih strokovnjakov, prijateljev in drugih, gre za zapis v knjižnem jeziku. Ostalo gradivo je zapisano tako, kot je bilo izgovorjeno, kot je bilo povedano in kot sem ga potem zapisala, se pravi v skladnji, v govoru in v glasoslovju, popolnoma identičen govorjeni besedi. To mogoče prinaša malo zapletov pri branju, ampak obljubim, da zelo hitro pridete v to branje, če poskušate prebrati na glas. Sploh Korošci poznamo koroško besedo in če se držimo zakonitosti svojega jezika, potem mislim, da ne bo problem. V uvodu k zapisanemu sem pojasnila znak, ki ga mogoče vsi ne poznamo, ampak zelo veliko ga govorimo, to je znak E. Pr je zapisano s P, E in R. Nisem pa zapisovala dvojnega V, se pravi V, ker bi to mogoče vendarle potem preveč motilo splošno branje. Opozorila bi na to, da zapisana besedila ne prinašajo celotne podobe Prežihovega Voranca. Tako kot je Steleraja samo en del njega, tako so tudi te pripovedi samo en del. In bila bi zelo vesela in seveda tudi vsi ostali, ki smo prebirali potem to zapisano, če bi se našla še kakšna. Če to v resnici velja, da se tri pike tečejo dalje in da življenje pod goro teče dalje in da se najdejo tudi še pripovedi. Nekatere pripovedi so zelo realistične, vse pa so take, da ljudje, ki so jih povedali, prisegajo na nje, da so resnične. Ampak vendarle nekatere prehajajo že to mejo realizma, prehajajo v povedke, za katere pa nismo čisto prepričani, da držijo, da je bil dogodek v resnici tak, kot je. Zbranih je 32 teh anekdotičnih spominov in vrstni red je seveda nastal nekako v moji glavi, večkrat se je podiral, ampak na koncu je takšen, kot je. Da na prvo mesto sem dala anekdoto o veliki skledi solate, ki jo najbrž vsi poznate in je bila že tako, bi rekli, pripovedovana in tudi zapisana večkrat, da je ena izmed tistih, ki je mogoče najreprezentančnejših, ampak nikakor ne najpomembnejših za podobo našega pisatelja. Potem sem nekako šla po njegovi življenjski poti od zapisa njegovega učitelja o mladem Vorancu, potem preko njegove dobe na meji v odraslost in odraslost, ko se je zagledal v mlado dekle in se poročil. Potem so sledili zapleti okrog bratovske skladnice, zapleti v zvezi s Titom, potem tudi vprašanje, ali bi Prežihovega Voranca lahko rešili po drugi svetovni vojni, kaj se je dogajalo okrog njegovega zdravljenja.
In do zadnjih povojnih let na Preškem vrhu najbolj se zgodbe sučajo okrog njegovih prizadevanj za Kotlje. In nazadnje sem prišla k njegovemu odnosu do pisanja, o samokritičnosti, tudi o honorarjih, koliko se je znal zauzeti zase. Spregovoril je o svobodi ustvarjanja, o želji, da bi še kaj napisal in tudi o želji o svojem zadnjem počivališču. Čas nastanka, bi rekli, čas v teh pripovedih je seveda življenje Prežihovega Voranca in spomini nanj. Zdelo se mi je nekako ustrezno popolnoma na konec uvrstiti šaljivo povedko, ki pa je nastala veliko kasnej, ko je Voranc že umrl. Tako mi dovolite, da vam preberem nekaj teh zapisov. Podoba mladega Voranca, ki jo je zapisal njegov učitelj Eichholzer. Še danes ga vidim, kako je stopil na oder. Bil je tedaj približno 11 let star. Telesno dobro razvit, nekoliko bledičen, svetlih las z malimi pegami na obrazu. Najprej se je nekoliko zamislil, se s prsti desne roke dotaknil čela, kakor da bi nekaj iskal v svoji miselni zakladnici. Potem je začel pripovedovati, navadno kako pravljico ali pripovedko, včasih tudi kako daljšo povest. Govoril je gladko, jezik mu je tekel, kakor da bi iz knjige bral. In ves razred ga je pozorno poslušal. Za pohvalo se ni dosti zmenil. Sedel je spet na svoje mesto in ostal resen, kakor je bil navadno. Le prav redko je bilo, da se je nasmejal. Njegova obleka je bila sicer čedna, vendar navadno že precej obnošena, kar ni bilo čudno, saj je bil revnih staršev sin. Potem mogoče v zvezi z Josim Brozom Titom, vemo, da sta imela marsikaj med seboj, da je bil Voranc prepričan, da sta enakovredna partnerja, in da se tako enakovredno partnerstvo pričakuje tudi v novi državi. To mi je povedal še pred mnogimi leti. Se sliši daleč, pa se je tudi res leta 2000 Rok Gorenšek, naš krajan. Voranc in Tito. Voranca bi tak zaprli, če ne bi bil bolen, ker ni hotel podpisati ste resolucije za Informbiro, pa tudi v Beogradu, ko je Tito predsednik grato, mu ni šel roke dati. Voranc in Ljuba sta bila pa poslanca, sta oba bila v Beogradu. In seveda, ko je bil Tito izvolen, so mu pa vsi leteli čestitati. Voranc pa ni šel. Ni šel. Je rekel, bo že on prišel k meni. Ker on je bil ves cajt več kot Tito. In na vse zadnje je bil Tito, ja ne, 6-7 mesecev v Parizu, pri Vorancu, na hrani. Da mu je Prežihinja kuhala in vse. V svetovnem merilu je Voranc bil postavljen za vodja v Jugoslaviji. Tito je bil določen za vojaškega komandanta. Voranc bi moral imeti pa civilno v nje. Si je pa Tito vzel vse kop, vojsko in vojno. Je hotel celotno oblast. In sledilo je moje vprašanje, kako ste tako sigurni, da je to res? Je Voranc sam povedal me, če bi Voranc bil živ, bi ga bile pa tek na goli otok dali. Ker je pa bom bil, pa ga niso, ali? Aden, ko je imel moč, je rekel, hvala Bogu, da je umrl. Če ne, ga bi mrli na goli otok Lifrat. Je rekel, smo imeli že vse parajt. Pa, mogoče še njegova podoba, tista zadnja, ko je že umrl, spomin ženske Tončke Vrhnjak iz leta 2003 na Prežihov pogreb. Ko je umrl, sem delala na Lešah na občini in smo umrli jet vsi na pogreb. Je čudno bo, spoh mladina je bosa tam. Mojca naša, naša sestra, je 9 mesecev delala pri kuharjevih. Še zmerno reče, boh mu daj doru, dober človek je bil. Pozdravljeni. Torej, naslov naslednjega velikega poglavja je Imamo podgoro ljudi. Torej, zdaj bomo govorili o nas, o krajanih naše občine.
po svoje ta pričujoči pregled bil za celo našo delovno skupino kar zahteven. Saj si sami lahko predstavljate, da popolnosti v takih pregledih pravzaprav skoraj da ni mogoče doseči. Nas so takrat pri delu omejevali visoko zastavljeni standardi. Ne. Vedeli smo, da preveč ljudi v to knjigo ne more iti, zato ker že knjiga ima svoje meje, svoje zahteve. Če bi pa vsaj malo popustili, bi pa namesto teh 140, koliko je približnih not, imeli lahko mim grede tudi 500 ljudi. Ne. Torej, odločili smo si, da želimo prikazati tri vrste ljudi. Prvi so tisti najbolj širok sloj, recimo predstavniki gospodarskega in družbenega življenja. Tisti ožji, bolj specifični del so tisti naši ljudski umetniki, torej bokovniki, ljudski pesniki, pevci in rezbarji. Potem je pa še tretji del, ki je sorazmerno tudi kar zelo obsežen, ker se naša občina ponaša z ne vem koliko športniki, ne bi mogel povedati koliko, zato smo se tam zelo strogo omejili in smo rekli, v tej publikaciji bomo predstavili samo tiste športnike, ki so bili udeleženci bodisi svetovnih prvenstev ali olimpijade. S tem pa smo izbor omejili že kar bistveno, saj mislili smo tako, ampak kljub temu se je 50 takih častnih imen vseeno uvrstilo v ta pregled. Torej, te ljudi smo potem, predvsem predstavnike gospodarskega in družbenega življenja, izbirali po tistih splošno veljavljenih načelih, da so javno znane osebnosti normalno, da imajo vrhunske ali vsaj zelo dobre uspehe na svojem področju, da so delovali širšo, torej v našo javno korist in da so predvsem veliko prispevali, predvsem v razvoju naše občine. Ko boste listali po tej knjigi, boste opazili in se boste tudi sami spomnili, v Ljubljani je veliko naših koroških ljudi z doktorati. Ne? Mi smo jih čisto preprosto nekateri izpustili zato, ker smo vedno gledali na tisti tujka najboljši ozračje, to na tisti feedback. Ne? Torej, gledali smo to, kaj so ti ljudje, če tudi korošci, če tudi ne živijo pri nas, kaj so vrnili nam korošče, kaj so dali nazaj občino. Zaradi tega se je potem ta naš izbor seveda spet bistveno zmanjšal in upamo, to boste seveda ocenjevali vi, da nam je kolikor toliko uspelo in da so v tej knjigi torej predstavljeni res tisti predstavniki gospodarskega in družbenega življenja, ki v resnici segajo v sam vrh v naši občini. Opazili boste tudi, da vsi prispevki, to je omenila že urednica Odrova, niso vsi enako zastavljeni. Predvsem zato, ker smo jih pridobivali iz različnih virov. Nekatere so dali ljudje sami. Nekatere smo imeli v biografskem leksikonu občine Prevalja, ne? Ker se Prevalje in Ravne se prepleta delo. Eni so enkrat živeli tu, rodili so se tam. Veliki slovenski biografski leksikon je bil seveda osnovno izhodišče, ampak v velikem slovenskem biografskem leksikonu ne moremo najti vseh korošcev. Zelo široki so bili pa seveda, ko sem že prej omenil, tudi osebni zapisi in podatki predstavnikov. Ti so se pa seveda spet med seboj razlikovali tako v slogu, kot tudi dolžini predstavljenih prispevkov. Zato je bilo na našem uredniškem odboru še kar težka naloga, da smo to stvar morali vseeno usklajevati, uskladiti, krajšati, nekatere stvari celo širiti, da smo dobili take normalne okvire, da ima potem to poglavje skoraj 100 strani obsega, seveda kolikor toliko tako podobo. Seveda na začetku tega smo objavili tudi to utemeljitev, večinoma take stvari, ki vam jih zdaj govorim, ravno zaradi tega, ker se pač tudi mi zavedamo, da imajo na sezadnje vsake oči svojega malarja in da je bilo tudi od sestave naše komisije zelo, zelo odvisno od tega, tudi mogoče kako smo se potem pri vrednotenju posameznih vidnih osebnosti odločali. Toliko za enkrat, če kogarkoli, karkoli zanima, naj potem v debati, ker pove. Hvala za enkrat. Povedanemu bi morda še dodal par misli. Že si povedal, da smo bili pri izbiri posameznikov enotni. Zamislite si, da bi morali naši sedanji voditelji to nalogo opraviti. In iz tega razloga sem zelo vesel, da smo bili enotni.
ko boste prebirali to knjigo, so v njej ljudje različnih nazorskih usmeritev in s tem se mi nismo obremenjevali. Tako da sem zelo srečen in vesel, da je seznam osebnosti takšen, kot je. Verjetno pa bojo prišli časi, ko bo, če bo se kdo v bodočnosti lotil podobne naloge, v takih publikacijah še veliko drugih, ki si to prav gotovo zaslužijo. Morda tudi takrat, ko bojo za to tudi časi dozoreli. Trdno sem pa prepričan, da vsi, ki so v publikaciji, da so v svojem življenju, torej tisti, ki jih ni več, živeli resnico in tisti, ki še živijo, da resnico tudi zdaj živijo. No, če je bil drugi del knjige posvečen našemu človeškemu potencialu, tistim ljudem, ki so seveda v zgodovini, pa še danes prispevajo k našemu razvoju, smo v tretjem delu knjige, ki obsega približno tretjino, predstavili sodobni utrip Vorančevih krajev pod goro v obsegu, kot ga danes poznamo, v občini Ravne na Koroškem. Odločili smo se, da predstavimo posamezne kraje oziroma naselja, mogoče za osvežitev spomina, ker nekateri niti ne vemo, da imamo 14 uradnih naselij v občini. Bom šel kar po vrsti, seveda Ravne kot sodobno mesto z vso svojo bogato infrastrukturo, športno in ostalo, kulturno, s kulturno dediščino in svojo forma vivo. Dobja vas kot naselje, čeprav je uradno danes že del mesta Ravne na Koroškem, pa ima tako zgodovino, da se jo splača pač na kratko posebej predstaviti. Povedal bi seveda, da v kontekstu umestitve te predstavitve v to enotno knjigo je tekstovni del te predstavitve relativno vsebinsko skrčen, vendar v osnovi le predstavlja ta utrip našega življenja danes. Dalje imamo tu predstavitev Navrškega vrha s spomenikom OF, seveda Prežihove kotle, o tem najbrž na tem mestu niti ni treba posebej poudarjati sebine in bogatstvo tega kraja, tudi z rimskim vrelcem, ki je umeščeno v kotlje, pa seveda Preški vrh s Prežihov bajto. Uršlja gora, tudi Uršlja gora je ne samo gora, ampak je tudi naselje uradno, v tem primeru seveda tudi gora pišemo z veliko. Potem je tu Podgora z Ivarčkim jezerom in Šratnikom, pa Podkraj, Brdinje, svojo kmečko zanimivo arhitekturo, Dobrije z Malgajem spomenikom, Koroški celovec, Tolsti vrh z nekaterimi lepotami, med drugim cestnikom Mališnikov slap, Strojna z domačijo pri Janežu, pa seveda sodobno naselje v dolini, ob stičišču teh treh hribov Strojnska reka. Torej, to so naša naselja, ki so, kot sem rekel, strnjeni obliki, nakratko predstavljena v tej knjigi. Nadalje smo se odločili, da predstavimo naše poti, Vorančev pot, Fužinarsko pot, Malgajevo pot, Gozdno učno pot, ponovim tudi Mladinsko rekreacijsko pot in seveda tudi cesto Mošta. Ker smo
v predstavitvi naših krajev pravzaprav kulturno dediščino že nekako opredelili, smo se odločili tudi, da naše spomenike narave, se pravi naravno dediščino, posebej na kratko predstavimo v tej knjigi. In seveda vse to je v nadaljevanju knjige podkrepljeno s fotografijami. Kot je bilo že rečeno, večino teh fotografij je prispeval priznani fotograf Tomo Jeseničnik. Konkretno je v tem delu knjige točno 80 fotografij, od tega 76 avtorja Toma Jeseničnika. Moram reči, da sem osebno zadovoljen tudi z oblikovno rešitvijo celotne knjige, pa tudi tega dela, za katerega sem pač odgovoren, in pa s tiskom Gorenjskega tiska, da smo po moji oceni dobili res dobro knjigo v roke. Je pa res, da seveda, če bi ta tretji del izdali posebej, ne v tej knjigi sporedno z drugima dvema deloma, pravzaprav ne bi imel take teže in dometa, kot jo pa ima ravno s tem, ko je objavljen v tej knjigi skupaj z našimi osebnostmi in spominu na velikega Prežihovega voranca. Enako velja tudi za ostala dva dela. Konec koncev, če bi v osebni publikaciji objavili samo naše osebnosti ali tako imenovani človeški potencial, brez navezave na to, da bi v isti knjigi kot zdaj pa pokazali, kaj je skozi zgodovino pa skozi delo še današnjih naših velikih ljudi pravzaprav v tej dolini tu pod goro nastalo. Da vendarle imamo kaj pokazati, da so Ravne in občina v nekaterih primerih tudi primerljive z evropskimi standardi. In če grem še na prvi del, če bi objavili ob 120. obletnici Voranca samo publikacijo namenjeno njemu, bi šlo to za enkraten dogodek, ki drugo leto pač nima več takega dometa in pomena. In kaj je boljši poklon njemu, da se pokaže, da pod to njegovo goro še danes po 120 letih rojstva in nekaj več kot 60 letih smrti utripa sodobno življenje, da imamo tu človeški potencial, ki je garancija za razvoj tudi naprej. Zaradi tega sodim, da je ta kontekst knjige bil vse prej kot pa zgrešen. In končno bi rekel, da tudi sam naslov sodi v ta kontekst. Torej 120 let po rojstvu Prežihovega voranca še vedno teče življenje pod goro. Imamo ljudi pod to goro in zaradi njih teče življenje pod goro še naprej. In v zadnjem delu seveda smo opredelili, da smo tu v srcu Koroške in teče življenje pod goro. Hvala. Pa mogoče še kakšno besedo oblikovalec Andrej Knez. Mi smo z njim zelo zadovoljni, kako je pa on z nami oziroma mogoče kakšni izzivi so bili pred tabo. Ja, hvala za besedo. Dobro večer vsem. Zahvalil bi se, da ste mi dali priložnost za sodelovanje pri tej vsebinsko bogati knjigi. Delo je bilo prijetno zaradi zelo zanimive vsebine in odlično pripravljenega gradiva. Pri obliki te knjige sem najprej iskal najprimernejši format, torej dimenzije, razmerja stranic ter notranje robove. Ta del je za oblikovanje knjige najzahtevnejši in najpomembnejši, posebej še pri tej knjigi se je knjiga razdeljena na tri vsebinsko različne sklope. Knjiga pa mora na koncu vseeno delovati kot zaokrožena celota, tako da bralca ne zmedemo preveč.
Hkrati je bilo potrebno raziskati in izbrati primerno pisavo, določiti ustrezna razmerja med vrsticami, odstavki, naslovi, podnaslovi in fotografijami. Ko so vse te podrobnosti rešene, sledi tisto garaško, ta zaresno delo s samim gradivom oziroma layoutiranjem knjige. In upam, da mi je uspelo narediti tak izdelek, da bo branje prijetno in neutrujajoče. Hvala lepa. Ja, tako, prišli smo do konca. Jaz se tudi v imenu cele ekipe zahvaljujem županu za to priložnost in tako kot smo rekli, izzivi naj ostanejo. Mi srčno upamo, da bodo knjigo uporabljali tisti, ki bodo pač od nje največ odnesli. Danes je možno knjigo dobiti, pričakujejo se donatorska sredstva v višini 20 evrov, če je možno. Zdaj, seveda, preda vas pa tako povabim na mogoče kakšno minuto še neformalnega druženja ob kozarčku, pa bi mogoče kdo iz občinstva kaj vprašal. Če ne bi, bom pa še nekaj povedal. Hvala lepa, a se slišimo? Večinoma se poznamo, ne? Sem Zdravko Muličnik, predsednik Območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo. In seveda, ko sem prebiral knjigo, pod Uršljo pač nas ni doma. Veteranov vojne za Slovenijo pod Uršljo ni doma. Temu je tako. Temu je tako. Ampak samo mi smo prišli, storili to domovino, ampak nas tu ni doma. Govorimo o domoljubju. Hvala, prijatelji, zelo vas cenim in izredno cenim. Goro, sam sem, poznate me, 33 let gorski reševalec. Ampak nas ni. Ni gorskih reševalcev, ni domoljubov, ni stvari, ki bi nas tu upevale. Ni še teh toplih trenutkov, ki spadajo v ta kraj. In jaz verjamem in zelo cenim vaš trud in delo. Trdo ste se potrudili ste se profesionalno, vendar vsebina, verjemite mi, je naša in je veliko. Hvala lepa. Hvala za to mnenje. Jaz bom takole rekla, da mogoče nikakor nobenega odgovora, vsak to sodi sam, mislim pa, da je treba knjigo malo prelistati, pa se bo mogoče našel tudi ta odgovor. Še mogoče kakšno vprašanje? Če ne, se vam zahvaljujem za ta obisk in se vidimo spet kdaj. Hvala.